Jaz mikrofonsko stojalo, pa gospod Robin, ko že kaže, pa drugo mikrofonsko stojalo, ker ima takšne zajemane komando, da se neče zaopadno pip, ne, zaigrati, jaz sem pa malo bez kvala. Zdaj njim se malo tako trova posraditi, Robin, ti malo tam notri, ne, jaz sem pa tu malo notri, ja, ne, mi se pri gitari. Tako, pravamo. Skladica je takšna, ko je moče, eni znate, eni pa ne, ne, mi pa malo bez kvarili. To je malo presenečenje, Miro, ti je pa veliko presenečenje, ne? Bomo probali? Nekaj se to je mešal Stjanović. Zdaj, ti boj, zdaj smo videli. 3, 4. Uživite še naprej, vidimo se čez nekaj minut, pravijo po malih glasih. Hvala lepa.